Svetovalnica. Lekarna Ljubljana, zvesta vašemu zdravju. Lepo zdrav, drage poslušalke, spoštovani poslušalci. Tako imenovane krompirjeve počitnice so pred vrati, zato se bomo v svetovalnici posvetili tudi idejam, kako razmigati otroke. Seveda, njihova športna dejavnost v šoli je ena plat, tudi krožke, ki jih obiskujejo, je treba omeniti, ampak prosti čas. Tudi zanje je zelo pomembno, da ne sedijo otroci, koga imajo. Sedenje je namreč že v šoli preveč. Dr. Gregor Starc, Fakultete za šport, je naš gost. Lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Podatki o tem, kako razgibani so naši otroci, kakšno imajo fizično kondicijo, kakšno imajo tudi svojo mišično maso, so iz leta v leto zavedeni, torej merite, kako je z otroki. In ko je bila epidemija, smo se vsi držali za glavo, se lahko tudi danes. Ja, še vedno ne moremo biti srečni situacijo, kakršno imamo. Seveda ta korona je terjala svoj davek in ga še vedno terja. Situacija se je po koroni seveda nekoliko izboljšala, ko so otroci spet začeli hoditi v šole, so lahko vadili v klubih in tako naprej. Ampak lansko leto se je ta trend izboljševanja že začel ustavljati, leto se je pa skoraj po vsem ustavu in nekaterih stvarih so spet nazadovali. To enostavno kaže, kako veliki pritiski so na otroke z vidika sedentarnosti zaslonskega časa, ne? In to jim krade v bistvu tisto priložnost, da bi bili bolj telesno dejavni. Tudi, če gredo na igrišče, to še ne pomeni, da bojo tekali za žogo. Ja, če gredo na igrišče s telefonom, ni nujno. Če gredo pa brez, potem je pa večja verjetnost, da bo žoga tist njihov glavni fokus. Kje so največje pomankljivosti današnjih generacij? Kaj bi lahko rekli, ena splošna ocena? Verjetno, po eni strani se jih ogromno ukvarja športom, tako da recimo, ne vem, že pri 4 letih se udeležujejo kakšnih klubskih dejavnosti, po drugi strani pa... Ja, težava je v tem, ker so zelo velike razlike v populaciji. Imamo otroke, ki so res izjemno telesno dejavni in so tudi izjemno telesno zmogljivi. So res pravi supermeni. Na drugi strani imamo otroke, ki so prav nebogljeni z vidika gibanja. In res je, da marsikateri otrok se veliko časa ukvarja športom. Bili smo pravzaprav presenečeni, ko smo v jeseni lansko leto delali raziskavo med otroki in smo ugotovili, da se je delež otrok, ki se ukvarja organizirano športno vadbo, povečal v primerjavi z 10 leti nazaj. Ampak najbolje pa narastil tist delež otrok, ki so začeli vaditi, pa nočejo tekmovati. A ne? Kar pomeni, da je to en zelo dober trend, ker očitno prihajajo v športne vadbe tudi otroci, ki imajo ene druge namene, ki hodijo tja zaradi tega, da uživajo, da se družijo, ne samo zaradi tekmovanja. Tako da jaz sem kar optimist glede tega, medtem ko tisti delež otrok, ki se pa ukvarja športom tudi zato, da tekmuje, ostaja pa kar dost podoben, kot je bil 10 let nazaj. A ne? Tako da te populacije nismo zgubili. Skrbijo je pa seveda tistih 30% otrok v populaciji, kar je veliko, ena tretjina, ki pa ne počne ni česar. A ne? In to so verjetno tisti otroci, ki zdaj le v tem času, ko je jesen, ko postane malo bolj hladno, pa odzuni mogoče se nam zdi, da je malo manj prijazno, kot pa takrat, ko je topleje, se usedajo in prijetno preživljajo čas za zasloni na toplem. In starši rečejo, kako so pridni, mirni. Nobenega dela z njimi. Ja, tihi, a ne? Pa potem je pa seveda ta dolgoročna posledica je pa tista, ki skrbi. In morda en ta vidik se pravi, kaj bo, če ne bomo nič naredili, če jih ne bomo razmigali? Ja, moramo vedeti, da smo zdajle iz šolskega sistema že naprimer izpustili 4 generacije četrtih ali pa tretjih letnikov, ne, ki so šolo zapustili 16% nižjo telesno zmogljivostjo kot pa generacije pred njimi. To pomeni, da so štartali v odraslo dobo s 16% minusa. To nikakor ne more biti dobro. To je ogromen minus, ne, ki ga bodo v življenju težko nadoknadili. Zato ta opozorila nekaterih strokovnjakov, ki izračunavajo, kakšna bo dolgoživost ljudi v prihodne, je treba imati kar dost resno, ne? Ker pravijo, da je to mogoče prva generacija,
v zgodovini človeštva, ko bodo otroci dejansko živeli krajši čas kot pa njihovi starši, ker do zdaj je bilo vedno tako, da vsaka generacija presegla starost svojih staršev. Zdaj pa to ni več samoumevno. Vsaj, kar se tiče neke kakovostne starosti ali pa dolgoživega samostojnega življenja, smo na taki zelo tvegani poti. Pa se vrniva nazaj torej v rano otroštvo, kot rečeno, zdaj, ko so te krompirjeve počitnice, seveda ne bodo vsi otroci doma, zlasti tisti šolo obvezni, bodo ta čas verjetno izkoristili, ampak ko pa govoriva o vrtčevskih otrocih, tam je pa verjetno ta vloga staršev še kako pomembna. Katere dejavnosti res priporočate, da se bo ta naložba obrestovala, da bodo otroci torej res tako razmigani, ne samo razmigani, tudi močni? Jaz mislim, da ena zelo koristna usmeritev je, da poskušajo starši veliko časa preživeti s temi majhnimi otroki v naravi. To je odlična stvar, narava nas marsikaj lahko nauči, lahko je zelo zanimiva, a ne? Tudi hoja ali pa tek po gozdu ali pa plezanje po drevesih je lahko izjemno zanimiva stvar. Ni nujno, da otroci tudi vse počnejo starši. A ne? Starši lahko otrokom toliko zaupajo, da jim počasi dajo več in več prostora samostojnega gibanja in jim pustijo, da naprimer v bližnjem gozdu si sami postavijo skrivališče ali pa kaj podobnega. Ne? To so stvari, ki otroke vlečejo. Otroci tudi radi malo tvegajo včasih in to je tisto, kar jih vlečejo. Ne? Otrokom ni zanimivo, če je stvar enolična, monotona, dolgočasna. Ne? Tako da sami sprehodi starši mogoče niso najbolj dobro motivacijsko sredstvo za otroke, ampak če pa gredo naprimer v hribe, če gredo do kake planinske koče, do kakšnega jezera, ne, je pa tak pohod lahko zelo dober. Sploh, če grejo na ta pohod s kako družbo. Ne. Tako da, jaz bi staršem tudi svetoval, če se odpravijo na take pohode, pa če vidijo, da je motivacija otrok težavna, je mogoče bolje povabiti na ta pohod tudi kakšnega sošolca, pa njegovo družino. Ne, in je takoj dinamika precej drugačna. Sicer pa sem prebrala zanimiv zapis na vaši spletni strani Fakultete za šport o tvegani igri. Sliši se nevarno, ne? Tvegana igra, se pravi, pretijo številne nevarnosti, ampak kaj pravite, je ta tvegana igra danes pravzaprav potrebna in se je malce preveč izogibamo? Se je bojimo. Ja, mi smo v sedanji družbi zelo nagnjeni k temu, da bi bila vsaka stvar zelo, zelo varna. A ne? Ampak naša ideja je nekako, da morajo biti stvari ravno toliko varne, da ne povzročajo poškodb. A ne? Ne smejo biti pa absolutno varne, ker potem izgubijo ves svoj čar, ker potem ni nobenega tveganja in tudi otrokom to ni zanimivo. Ne? Igralo, ki je preenostavno, za katerega se ve, da tudi če padeš dol, se ti ne bo nič zgodil, otroka nič ne nauči. Tako da imamo zelo dobre primere tudi v svetu, naprimer Kanada in Norveška sta vodilni trenutno v tem pogledu, kjer Norvežani sploh naprimer podirajo varna igrala ob vrtcih in postavljajo igrala, ki omogočajo tveganje otrokom. Zaradi tega, ker so se naučili, da če otrok izvaja neko tvegano gibanje, pri katerem lahko pade, potem bo on spoštoval to nevarnost, se bo naučil, a ne? Bo začel razmišljati o tej nevarnosti, jo bo premagal strah, pridobil svojo samozavest in na ta način delaš dejansko zelo samostojnega otroka, ki je sposoben sam presoditi tveganja in se odzvati na njih. Ne? In to je neprecenljivo pravzaprav. Če pa živiš v zelo varnem okolju, si pravzaprav zelo nebogljen, takoj ko padeš ven iz tega okolja. Vemo pa, da svet sam po sebi ni varna stvar, ne? Da se lahko marsikaj zgodi in če te izkušnje imaš in jih znaš obvladati, potem si na boljšem. Dava lahko nekaj namigov. Kakšna je lahko ta tvegana igra v nekem domačem okolju, recimo, če je slabo vreme? Kako lahko za malčke naredimo kakšno tako zabavno igro, ki bo hkrati krepila njihovo telo? Dejansko je staršem zelo težko, da bi sami organizirali to tvegano igro. Otroci to tvegano igro naredijo sami, če jih pustimo pri miru. Se pravi, ustvariti moramo starši predvsem pogoje, da se lahko otroci med sabo igrajo, naprimer zunaj. Seveda imamo lahko z enim očesom pod nadzorom, da vidimo, da se res ne zgodi največja možna neumnost, ne?
Pa tudi to mogoče s časoma lahko opustimo. Ne? Ko vidimo, da otrok enkrat je vreden zaupanja, da se ne dogajajo stvari, ki si jih ne bi želeli, potem lahko postanemo malo bolj sproščeni. Ne? Tako da jaz sem naprej svojim staršem zelo, zelo hvaležen, da nisem bil pod takšnim nadzorom in sem lahko počel vse te neumnosti, ki se tičejo odraščanja, otroškega in tako naprej. Ne? Tako da smo počeli marsikakšno stvar, za katero bi se danes moja mama držala za glavo, če bi vedela, da smo jo počela. Ne? Ampak je bila zelo koristna. Nikomor ni bilo nič, dobro. Bila so kakšna popraskana kolena, pa komovci, tudi kakšna razbita brada ali pa arkada. Ampak vse to je del odraščanja in sem zelo hvaležen, da sem lahko vse te stvari izkusil kot otrok, ne potem kot odrasel. Da sem znal potem v odrasli dobi vse te stvari že prej preprečevati, ker sem vedel, kaj se lahko zgodi, če jih ne. Ja, seveda tvega na igra ne pomeni, da otroci vozijo s kolesom cik-cak po cesti. Nikakor ne. Tega, te prakse danes pogosto srečujem in se držim za glavo. Ampak pomembno je, se pravi, da se tudi opolnomočijo, kako se vesti v prometu, ne? Da tiste tvega na igre pustijo za okolja, kjer ni drugih udeležencev. Ja, ker takih. V bistvu vsaka tvega na igra je tudi odgovorna igra, konec koncev. Ne? Tudi, ko se ti igraš, ne vem, ravsanje s prijatelji, ki se kotalite po travniku, pa preizkušate, kdo je močnejši. Ne? Gre tukaj za eno nadzorovano igro. Ne? To ne gre za to, da bo nekdo nekomu utrgal glavo, ampak gre za to, da preizkušajo svoje meje. Ne? Ampak so hkrati tudi spošljivi do nasprotnika, če temu tako rečemo. Ne? Ko je konec, se smejijo. Ne? So mogoče blatni, so mogoče poravsani, ne? Se mogoče kdaj zbadajo, dan sem pa jaz tebe spravil na hrbet. Ne? Ampak vse to je lahko tudi del tvegane igre. Ne? To vse otroci naravno bi počeli, če bi imeli možnost. Ne? Nažalost, živimo v takem svetu, da marsikateri otrok take možnosti sploh nima, ker je njegovo življenje preveč nadzorovano. In tudi starši imamo tukaj zasluge za to. Ne? Zdaj, zakaj kupimo otroku telefon? Zato, ne zato, ker bi ga resnično tako rabil, ne? Ampak zato, da ga imamo pod nadzorom. Dosti krat je telefon bolj bergla starša, kot pa otroka. Ne? In tega se moramo starši zavedati. Je pa res, da smo pač prva generacija poskusnih zajčkov staršev, ki morajo otroke vzgajati s temi sodobnimi tehnologijami in se učimo na lastnih napakah. Nihče nas tega ne more naučiti, ker naši starši nas niso ni jim bilo treba vzgajati na tak način. Ne? Ja, in da je treba reči tudi ne, tudi to je ena umetnost. Zelo pomembna beseda. ki jo pravzaprav, jo je treba vaditi. ja. Sploh, kar se tiče zaslonskega časa. Doktor Gregor Starc, Fakultete za šport, je gost v tokratni svetovalnici. Govorimo o igri otrok, ki naj ne bo samo varna ali pa sedeča, sploh ne, ampak naj bo taka razgibana, da bo res tudi otrok nekaj od tega imel. In povabili smo vas k sodelovanju na 0-1-512-10-00. Poklicala je Marica. Lep pozdrav. Lep pozdrav obema. Jaz bom dala pa en nasvet, kako otroka, posebno, če jih je več, en lep Miklavžev dar preskrbeti. Ker smo majnale postelje, smo jogije, dajle mojo sobo in te mala dva sta veselu skakala in dajle vse sorte vaje na jogijah. Pol smo pa pročih vargle, sem pa noga, čisto navadnega kapila in so skakale s krušne peči na tiste jogi, ampak kadar me naj bilo tudi ne mojo post, da je vsa razmojana. Pohala sta jih uvila, so dajle le salte od tav, pa tam so se odgnale na blazine, pa na mojo postlo, zdaj, ki pa že škriple in cvile, sem rekel, nič več na mojo postlo. Tako da na tem jogi je bil tako Eldorado za otroke in še druge, ki sta prilajka. Sem rekel, ne bojo se otroce po moje postle skakale. No in sem naredila mirno, zdaj največ tako zanimivo. No, ja. Krasno. Marica, hvala lepa za ta namik. Ja, treba je imeti tudi potrpežljivost, ne? Ali pa včasih pogledati stran, ampak se obrestuje. Ampak je super, da imajo otroci tudi takšne babice, ki jim pustijo tudi takšne stvari. A ne? In to je res eno dobro doživetje za otroka, da lahko izkoristi. Tudi en jogi, vidite, da lahko postane zelo zanimiva igrača. Tako. Hvala lepa Marici, 0-1-512-10-00, naša telefonska številka. Stroka se vrsto let ukvarja tudi z vprašanjem, kako rešiti vprašanje upada moči.
To je res en tak velik problem, pa ne samo moč noga, na nogah, ne, se pravi, tek je, mislim, da je ena tista disciplina, ki jo še nekako trenirajo, da tako rečem, ampak zlasti upad moči rok in ramenskega obroča. Veliko število otrok ni več sposobnih splezati po žrdi in vrvi, tako da kako pa tukaj lahko rešujemo morda s kakšnim namigom? Ja, tukaj nastaja seveda zelo velike razlike med otroke. Ne? Imamo otroke, ki so res izjemno močni in tiste, ki svojega telesa niti približno ne obladajo več. In tudi letos se nam kaže težava, da je od lanskega leta naprimer spet prišlo do upada naprimer moči rok ramenskega obroča. Prišlo je do tudi zmanjšanja hitrosti otrok, ne? Se pravi, spet neki šprinti so spet počasnejši, kot so bili lani in tako naprej. V nekaterih stvarih ostajamo na istem, kot smo bili, ne, vzdržljivosti in tako naprej, ampak premalo se zavedamo, da je mišična moč tista, ki zelo kaže na to, kaj z našimi mišicami. Naše mišice so naše osnovno varovalo. Če imamo dovolj mišične mase, nas to lahko varuje od marsikatere bolezni, ne, ali pa če že zbolimo, jo lažje prebolimo. In tukaj nastajajo vse večji dejavniki tveganja pri tistih otrocih, ki dejansko ne morejo niti enega dviga trupa, naprimer, raditi. Se pravi, niso sposobni izležati na hrbtu se usest. Pa ni nič narobe z njimi. Trebušnjaki, kot rečemo po domače. Ne? In včasih to vidimo pri otroku, ki nima vidnih težav, da bi imel prekomerno telesno maso ali kaj podobnega. Ne? Enostavno so to otroci, ki imajo precej preveč maščobne mase in precej premalo mišične mase. Na oko pa zgleda je popolnoma normalni. A ne? Sama sem recimo na ta način jih razmigala tako, da ko so bili otroci v naročju, ne, ko so bili še majhni, so morali se pravi s hrbtom nagniti do tal in potem so se morali dvigovati. Ne? Malce pomagaš. To so vse izzivi, ki pomagajo pri tem, da otrok razvije vse te mišice, ki jih potrebuje za normalno življenje. In je neka banalna igra, ampak, ja, ampak učinkovita. To so te igre, ki so zabavne, zanimive. Otroku tudi pomenijo tveganje. Ne? Ko visiš enkrat z glavo na vzdol, je to nenavaden položaj, ki ni nekaj, v čemer ljudje avtomatično uživamo, ampak je izziv. A ne? Ali pa stoja recimo ob vratih. Ali ob steni, seveda. No, tako. Marjeta iz Dola pri Ljubljani, dober dan. Dober dan. Lep pozdrav obema. Jaz bi pa vprašala, no, za tiste recimo, ki je mogoče že malo prepozen, ne, ki so pač mladina že odrasla. Pravzaprav tako, no, sin se je gibal veliko po gozdu sam in tako, ampak recimo hčere so pa malo manj bile telesno aktivne, ampak so pa zdaj v zrelejših letih postale bolj aktivne. Pa me vsem zanima, recimo, bi rekla, pač tisto, kar je bilo v otroštvu, recimo je nekaj zamujenega, ampak me zanima, koliko pol lahko ti v odrasli dobi, ko prideš pač sam do tega spoznanja, da je dober giba, da ti paše, da se gibaš, koliko pravzaprav lahko nekako tisto zamujeno nadoknadaš. A je to sploh mogoče ali to pač ni sploh primerjave? Hvala lepa, Marjeta, za tole odlično vprašanje. Ja, super, hvala za to vprašanje. Tako je, nikoli ni prepozno pravzaprav. A ne? Res je, da kot otrok se bistveno hitreje lahko nauči stvari in kasneje rabiš več časa za to, ampak nikoli pa ni prepozno, da začneš. Seveda, na primer, vaše hčerke mogoče, če bi se hotele zdaj le naučiti nekega športa, bi rabile več časa, da bi pravilno tehniko obladale, kot pa takrat. Ampak vse ne pomeni, da se morajo v odrasli dobi ukvarjati z istimi športi, kot takrat, ko smo otroci. A ne? Dejansko je pravzaprav bolje, da smo malo bolj preudarni, ko smo odrasli. Ne? Ne moremo, na primer, pričakovati, da bomo imeli enako visoko intenzivno zgibanje, kot pa takrat, ko smo bili otroci. Tukaj je precejšna razlika med moškimi in ženskami. Ne? Ker če pogledamo normalen, takšen, ne normalen, ampak običajen, takšen, ki smo mu priča danes, ritem razvoja, vidimo, da potem, ko mladostniki zaključijo srednjo šolo, njihova telesna dejavnost zelo upade.
ker ni več obvezne športne vzgoje, potem je čas študentskega življenja, naprimer, ko moraš veliko časa presedeti za knjigami v predavanjcah in tako naprej, ali pa greš že kar delati, a ne, po srednji šoli, se pravi, ti zmanjkuje časa zase, potem pridejo prve službe, počasi družine, otroci, ljudje zgubijo tist čas, ki bi ga lahko namenili sebi, potem pa od 35. leta približno naprej spet pogruntamo, da bi bilo dobro kaj narediti zase. In tukaj nastane razlike med moškimi in ženskami. Ženske pogosto izberejo zelo pametne vadbe, naprimer od aerobik do teka, odbojke in takšne stvari, kjer ni nekega takega pogostega fizičnega kontakta, pri katerem bi se lahko poškodovali. Medtem, ko moški pa mislimo, da lahko pri 36 letih začnemo tam, kjer smo pri 18 končali, gremo na prvo vadbo nogometa in si strgamo ahilovo tetivo, naprimer, ne? Kar je zelo pogosta težava. Tako da so tukaj kar precejšnje razlike, nikakor pa ni nikoli prepozno. Tako da jaz sem imel tudi poznam ljudi, ki so celo otroštvo imeli resnične težave, ne? V razvoju zaradi tega, ker so živeli v takšnem okolju, ki jim je ni omogočilo, da bi se gibali. Potem so šli pa po osnovni šoli, naprimer, v internat, v drugo okolje in so začeli ukvarjati športom in so zrasli v povsem običajne odrasle, ki so dejavni, ki so telesno zmogljivi, tako da jaz nikoli ne bi vrgel puške v koruzo in nikoli ni prepozno. In če so vaše hčerke zdaj postale bolj dejavne, ko so malo odrasle, ko ste rekli, ko so si malo uredile stvari tudi v svoji glavi in postavile prioritete, je to super popotnica za njihovo življenje, ker je to tudi ena izkušnja za njih, ki bodo lahko rekle svojim otrokom, jaz, ko sem bila majhna, nisem toliko, pa sem pol pogruntala, da je dober, a ne? Bom pa mogoče poskrbela, da bom vas še bolj spodbujala zaradi tega kot otroke. Da boste vi to prej tako, pogruntali. Tako. Ja, so pa razlike med deklicami in dečki tudi pri teh rezultatih, morda še to omeniva. Ja, tukaj se lahko pohvalimo v Sloveniji, da mi deklicam omogočamo zelo dober razvoj v primerjavi z deklicami drugih držav. Naše deklice so gibalno gledano na bistveno višji ravni kot pa deklice kjerkoli druge v Evropi. Tako da je bil ta, tudi današnje deklice so na bistveno višjem nivoju po svojih gibalnih sposobnosti, kot so bile njihove mame, kar je še poseben fenomen. A ne? To je bilo predvsem zelo očitno pred korono, ko so bile res na izjemno visokem nivoju, ampak tudi zdaj so še vedno na višjem nivoju, kot pa so bile njihove mame. Enostavno... Kaj to pomeni, da bolje tečejo? To pomeni, da so hitreje tečejo, da so močnejše, da so bolj sposobne. To pomeni tudi, da verjetno, če gledamo, da so že zdaj ženske bolj dolgožive od moških, se bo ta razlika ohranila pa še povečevala verjetno, zato ker danes postajajo moški ogrožena populacija z vidika gibanja. Moški postajajo zanemarjeni del populacije pravzaprav. A ne? Tudi če gledamo... Se pravi, ne nujno, da so bili dečki zanemarjeni, ampak ne, tudi moški. Tudi odrasli moški, naprimer, če pogledamo, ne vem, vse lahko gremo zvečer v Tivoli pa pogledamo, kdo teče, pa bomo hitro prešteli, da je verjetno že več ženskih tekačic kot pa moških. A ne? In tudi spreminja se način, kdo skrbi za telesno dejavnost in šport otrok. A ne? Pred leta 2003, ki delamo eno raziskavo vsakih 10 let, a ne? Leta 2003 so bili še vedno očetje tisti, ki so otroke spodbujali k treningu športnemu, ki so se pogovarjali s trenerji, jih vozili na treninge. Leta 2013 so bile to že mame in leta 2023 so tudi mame. Sve, če dalje več so mame prevzele to vlogo in so dejansko postale in nosilke rekreativnega športa v Sloveniji in pravzaprav tisti motor spodbujanja otrok za športno dejavnost. Ne, tukaj, ni slabo, da so se vključili. Ni slabo, da so se vključili, ampak rad bi, da bi tudi več očetov to počela. Ne. Se ne rečem, da očetje tega ne počnejo. Marci, kateri seveda še vedno to počne s srcem in željo, da bi otroci se normalno razvijali. Sem pa mogoče vseeno optimist z tega vidika, ker vemo, da je telesna dejavnost otrok zelo povezana z izobrazbeno strukturo staršev in vemo, da v Sloveniji smo dejansko precej izobraženi in vse bolj izobraženi odrasli in to mi daje upanje, da ko bodo čim več odrasli, če dalje bolj izobraženih, bo tudi večja verjetnost, da bodo otroci potem bolj dejavni in da bodo imeli to spodbudno okolje. Če ne bodo starši preveč časa preživeli v službi, kar je pa drugi problem. Ja. Ampak recimo še ena stvar, ki mene osebno malce zmoti, je ta, da se pravi, so precej na boljšem tisti otroci, ki so v družinah, kjer so pripravljene plačevati za vse te treninge. Se pravi, da smo res v enem takem še večjem razslojevanju po tej plati, da tisti, ki si privoščijo lahko 40, 50, 60 ali celo več evrov na mesec,
da bi namenjali za to aktivnost, so na boljšem kot pa tisti, ki pač tega ne morejo. Ja, to je tragičnost tega sodobnega časa. Te razlike socialne se seveda izjemno odražajo na razvoju otrok in na možnostih, ki jih imajo. Na srečo je Slovenija še vedno država, ki omogoča tudi otrokom iz šibkejših socialnih okolij, da se vključujejo v takšne stvari. Na eni strani šola ponuja marsikaj, a ne, tudi krožke, ki so brezplačni. In jih je treba. In jih je treba, seveda, jih moramo. Na drugi strani, tudi ko se pogovarjamo s športnimi društvi in klubi, a ne, vidimo, da ne odvračajo teh otrok, ki pridejo pa ne morejo plačati vadnine. A ne. Se pravi, vedno, ko se pogovarjam s trenerji, naprimer, rečejo, ja, prišel je otrok, a ne, in so starši rekli, mi si ne moramo prvoščiti vadnine. Otrok je pa nadarjen, talentiran, rad to počne in jaz nimam srca, da bi ga odslovil. In on hodi na treninge, trenira in smo se tudi z ostalimi starši dogovorili, da s tem ni nič narobe, če on ne plača, pa ostali plačajo, naprimer, a ne. Seveda morajo tudi društvo živeti, trenerji morajo tudi biti plačani in tako naprej. Vemo, da rabimo ljudi plačati, ne morajo vsi delati prostovoljno, ampak tukaj bi naredili lahko tudi še kak korak naprej, a ne, da bi mogoče tudi subvencionirali tem družinam, ki si ne morajo prvoščiti vadnin, da otroke lahko vključijo na ta način. Kajti nekatere družine niso toliko pogumne, da bodo vseeno pristopile. Seveda, to je izjemno težko narediti. Jaz si predstavljam, kako težko mora biti staršo, da bi šel do nekega trenerja in rekel, oprostite, mi ne moramo plačati. Lahko otrok to počne zaston. Ne? Zato mora starš požreti en velik knedel verjetno, ne, in da to naredi in mu je verjetno zelo težko, ampak starši, ki vejo, kaj to pomeni za otroka, so pripravljeni tudi to premagati, a ne, in to narediti in beseda ni kon. A ne. Jaz še vedno mislim, da ljudje v osnovi smo dobri, a ne, in da zelo težko bo kdo čist kamnosrčno rekel ne takmu otroku. Je pa pomembno seveda, da tudi starši doma izkoristimo ta čas in to je bil nekako poudarek začetka oddaje in ga velja ponoviti ob koncu oddaje, torej zdaj, ko bomo imeli morda kakšen dan več na voljo, da ga preživimo skupaj z otroki, izkoristite ga, tudi če je slabo vreme, mrsikaj se da, konec koncev nismo iz cukra, kot smo včasih rekli, tudi če kakšna dežna kaplja pade, se da krasno izkoristiti dneve, tako da res pojdite ven in prepustite morda ideje tudi otrokom. Kaj početi? Seveda. In morate vedeti, da slabega vremena ni. Samo neprimerno oblačila so mogoče. Ja, pa večkrat se je treba preobleči. Tako je. Hvala lepa, dr. Gregor Starc, Fakultete za šport, za obisk v našem studiu in seveda vztrajno delo še naprej, da bomo imeli tudi dobre učitelje. Kaj ne, tudi to je pomembno. Zelo pomembno. Hvala za obisk, vse dobro. Oddajo sem pripravila Tanja Dominko. Svetovalnica. LL Viva. Specializirana prodajalna z medicinskimi pripomočki. LL Viva.